Živam, moram reči, da sem zelo vesel, da danes nastopam tukaj v komuni. V začetku mi sploh ni bilo še jasno, kam je Jonas poslal, če bom nastopil v komuni. Sem mislil, da bom nastopil v komuni. To mi se mi zdi, takoj smo jali že od začetka. Čeprav je tudi tukaj, recimo, če pogledamo, v bistvu sploh ni dosti velike razlike. Tukaj, v tej komuni se rolajo filmi, tam se rola kaj drugega. Tukaj je zaželen, da prija čim več obiskovalcev, tam je bolj, da te noben ne gleda. Tako dela stari nič, nič, bej stran, bej stran. Kako bi roš? Pa stari nič, to delam, jaz sem bosanc. Daj zvidu bosanca, da dela. Potem mi je bilo ful zanimivo, ko sem rekel, da moramo imeti vsaj 8 minut programa. Oziroma materijala, sem zdaj malo čujen, 8 minut. Dobar še ni nastopil, moram vedeti, da v bistvu je 8 minut je kar dosno. Sam pa sem se pomislil, da pri nas na firma v Vegrad, oni tudi nimajo materijala, pa skozi zidajo. Tako da pomajo tudi meni rata teh 8 minut, no. Drugače moram reči, da imam zelo rad filme, tam je stole velike me filmo, ne moram dati kaj reklama, da flegma. Moram reči, da imam rad zelo rad filme. Nisem nobeno filmu nastopil, kaj bi se vrtel v komuni, ker je tak 2D, to je kot te zastarel. Možeš, da se prijaviš za stand-up komika, takoj nastopaš v 3D. Če kakšna lušna punca, pa še 4D pride upoštev. Sloh, če ima ona 2D. To je taka razlika, svete, jaz dobim 2D, ona pa 4D. Tukaj ena razprodaja, daš 2, dobiš 4, kupaš prst, dobiš celo roko. Drugače pa moram reči tudi, jaz imam ful rad filme in dostkrat si predstavljam kakšne like iz kakšnih komedij, da bi nastopali kakšnih drugih filmih, recimo, si predstavljate recimo kakšnega Mr. Bina v porno filmu. Ga bom demonstriral. Samel. Hello. Well, my name is Mr. Ben. And this is Mr. Bigger. Say something. Hello. Well. Drugače si predstavljam tudi kakšnega Shaggyja, recimo, v filmu. Si predstavljate Mr. Shaggyja v filmu? I'm Mr. Bombastic, I'm Mr. Fantastic. What's your name, Maggie? Can I see your shaggy? Mr. Bombastic, Mr. Lava, Lava, Lava. Hvala. Vrlo mislim, da bi te kakšni slovenski politiki bi zelo dobri v teh filmih, no, kakšen rjavce, recimo. Pahlo mi je. Lejko mi je pahlo. Še dobro, da sem Patrio kupil, ko ful delič nese. A ne, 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 to pa ni men prišlo, sem smrte, mate gospa, dajte ga not potegnem, no. Hvala. Drugač te politike slovenski so mi zelo všeč, no. Mene recimo tudi Kučan mi je ful legenda. Citar je tak res, mejhen. Mejhen je, no, mejhen. Mejhen je, ful je mejhen, no. Glavno, enkrat smo šli v Ljubljano od topa, srečali smo ga v dvigalu. Bilo ful zanimivo, mi gremo gor v topa, on je pa še vedno spodi. Mi smo v topu smo bili ful žuramo, DJ trikrat zamena ploščo, mi pijemo koktele, on še vedno spodi. Vete, bi mogoče kdo pritihnil od gorne trobje. Je pa res, on ni pritlikal, skoliko kdo misle. Jaz bi rekel, on je bolj privilegiran. On gre v topa, pa se sam sklon, pa že posluša muziko iz cirkusa. Viš, kakšen privilegij je to? Se predstavljate? Tum, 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 tum. Reci, da si nora za me. Tum, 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 tum. Drugač pa moram reči, Slovenci se mi zdi, da smo dosti taki bolj v primerjavi z Američanom, dosti tak narod, mislim, bolj boječ. Tudi če pogledamo Prmurski, recimo, če pogledamo kakšne Američani, recimo, so zelo taki, zelo jasno povejo, kaj hoče. We are the champions. Medtem ko Slovenci, rad bi ti rekel nekaj lepega, pa nimam ne jajc, ne poguma. A veste, Američani dobro povejo, direkta, ne. I just called to say I love you. Medtem ko so Slovenci, le povejte, dej stari, dej povejti, no, dej povejti, no, povejti, no. Veš, nekako sploh ne upamo povedati stvari, ne? Čeprav Slovenija je, moram reči, zelo lepa dežela, taka čista, sploh od Krlu čujemo tele odpadke.
Ste vedeli, da lahko ločujemo pri nas tudi ljudi, recimo Urška Čepina, recimo Lastika. Zdaj, dan sem bral v časopisu, da je Urška Čepin začela tudi masirati. Se predstavljate, da ona recimo umre med masažo? Kakaj katastrofa je to? Plastika sem, silikon sem, rjuhe sem, kondomi sem, lubrikant sem, celo onesnaženje. Drugače pa teh slovenskih, recimo kakšnih estradnikov, ko mi je tudi všeč, kakšen Mario, moram reči, mnogi mislijo, odkar ni več na televiziji, da nima več teh oddaj, da so jih ukinili, sploh ni res. Recimo Nedeljskih 60 ni bila nikoli ukinjena, on jo še vedno predvaja, sicer v domači spalnici. Ni več Nedeljskih 60, je Nedeljskih 18. Tudi Zuma še. Zum. Zoom in, zoom out, zoom in, zoom out. Zanj, če imel eno oddajo, men da so bili trije fanti pri njemu v takem kočljivem položaju. Je imel spet zoom. Zoom, zoom, zoom. Sosedje se zdaj pridružili, da so mislili, da je zdaj obozdravstveno ordinacijo odprl. Zagovan bi še povedal, zanj se še v Ljubljani v en vrtac. Moram reči, ful sem nenavaden pojav opazil. Te slovenski vrtci spoh nimajo več, niso samo Slovenci noter, no? Neverjetno. Bilo je velik teh, sicer so vse so v redu, ampak bili so Romi. In mi je bilo zelo zanimivo, eno Rom je prav Cicipan. Kaj se bo Rom naučil iz Cicipana? A ne bilo boljše, da bi imel Cicigan? Recimo, pa kakšne poučne rubrike noter. Recimo, kako prepoznati dober žlep? Ali pa moja prva otroška doklada. Mama, kaj je to služba? Ok, hvala, to je bilo zaenkrat to od mene.